Dobrodošli, upam, da se slišimo in da se vidimo. Preverim, če zadeva funkcionira. Jaz sam sebe vidim. Zdaj bom pa zelo vesel, če mi čim prej napišete, če se v redu sliši in v redu vidi, tukaj na Instagramu. Bi vas prosil, če si nekdo vzame sekundo časa pa napiše. Pa še tukaj na Facebooku bi enako prosil. Ker bomo zelo kmalo začeli, samo tako, da jaz dobim vse podatke, ker se trenutno sam sebe ne vidim. Gledam pa vaše komentarje, tako da, da vidim, če funkcionira vse skupaj. Dobrodošli, vidim, da vas je že 63, zdaj pa vidim tudi vaše komentarje. Fino. Anže pravi, da dela, Nina pravi, da dela. Odlično. Maja pravi, da je ok, Nataša pravi, da je ok. Torej, slika in video, vse mora štimati. Jaz bom zdaj na treh napravah spremljal vaše vprašanja pa vaše komentarje, tako da bomo čim bolj produktivni. Jaz sem si vzel kar nekaj časa danes za vas. Je nedelja, ura je 7, kaka minutka še manjka, tako da malo še počakali, da se vsi zberemo. Jaz se bom po svetu mojim zapiskom, sem si naredil kar, to sta dve strani, pa potem prijeta še dve strani, tako da naslonite se nazaj, uživajte, vzamite si čas, zapišite si kaj, jaz upam, da se boste tudi česa novega naučili. Za to temo, ki jo bomo danes obdelali, je v tem našem priročniku Dobrodošel pasji mladiče, ki smo ga napisali za zavarovalnico Triglav, dejansko tudi en del enega poglavja in sicer srečevanje z drugimi psi. Tisti, ko maste, ste si lahko to na kratko že tukaj prebrali, tisti, ki priročnika še nimate, bom pa danes za vas naredil opcijo, tako kot že na zadnjem live, imam dva priročnika za podariti in imam, bom pokazal še kaj, ena je moja, to je moja kapa, dve kapi zimski Alfa Kan, ki smo jih skupaj z podjetjem Oblak naredili, super zadeva, ali za športat, ali za vanjic psom, jaz jo oboje, za oboje uporabljam, zato to je zdaj moja nova kapa, nočete videti moje stare kape, ker je dejansko tako zgonjena, pa tako je umazana v prejšnjih modelih, ker imam še ta stari model, je tukaj bela podloga in ta bela podloga je že v bistvu siva. Tukaj zdaj smo pa naredili črno podlogo, tako da se dejansko tudi ne vidi, če je bila preveč umazana. In torej štiri stvari imam danes za podariti. Vse, kar morate narediti je, tudi tisti, ki ste na Instagramu, velja tudi za vas, vse, kar morate narediti je, napišite mi v komentar, ali si želite priročnik, pol napišete priročnik, ali si želite kapo, napišite kapo. Ne? A ali B, torej kapa, ali pa priročnik. In potem bomo žrebali med tistimi, ki boste ta stream na Facebooku tudi delili, pa tudi stream velja seveda na Instagramu, ko sem se danes oglasil, Instagram, upam, da ste vsi v redu. Torej, v komentar napišite, jaz bom zdaj videl, če to funkcionira, če ste začeli s pisanjem kapa, če želite kapo, imam dve kapi za podeliti in priročnik, če želite priročnik. Vse eno, nekdo pravi vse eno, Barbara pravi kapa, Mateja pravi kapa, se bom potrudil. Vzamite si nekaj za spit, udobno se namestite in gremo v akcijo. Vidim, da vas je že 123. Zelo sem vesel, da ste se v takem številu danes udeležili in jaz se bom potrudil, da vam probam dati čim večjo vrednost, da se dejansko to bo tudi splačalo. Ne? In da gremo v akcijo. Veliko krat se o tem pogovarjamo in dva najbolj pogosta vprašanja, ki zvezi s tem dobim. Srečevanje z drugimi psi sta. Prvo vprašanje, moj pes znori, ko vidi drugega psa. To je, ne, ni vprašanje, ampak to je neka trditev, ki žal je resnična za veliko, veliko, veliko psov v Sloveniji in druga zadeva, kaj naj naredim, ko srečam spuščenega psa v moji okolici. Ne, to sta dve taki najbolj, bi rekel, pereči temi in bom zdaj takoj povedal, kako bomo danes ta stream strukturirali, da bom odgovoril na vsa vaša vprašanja. Nekaj vprašanj je prišlo že v dogodek noter, jaz sem si jih prebral, mislim, da jih je bilo 10 ali 11. In na koncu, ko bomo šli čez najprej osnove, čez teoretične osnove, potem bomo šli čez naš sistem, kar se tiče srečevanja z drugimi psi in potem gremo na odpravljanje težav in tam noter pa še vaša vprašanja. Tako da, če imate vprašanja za enkrat,
pišete od spodaj ne svoje vprašanja, ampak pišete priročnik ali pa kapa, kaj od tega vam je bolj všeč, pa če bom videl, da vam je ful všeč oboje, mogoče pa bomo več priročnikov pa več kap se odločili, ne? Ker če bo ful ljudi napisalo, bo mogo to malo pojačati, ne? Ker da dejansko čim več ljudi potem to dobi. Ok, torej, srečevanje z drugimi psi, jaz bi razdelil najprej zadevo na dva dela, tako da vaše misli speljem tja, kjer si jih ja želim imeti, in sicer imamo faktorje, na katere ne moremo vplivati in imamo faktorje, na katere lahko vplivamo. In znotraj teh faktorjev, na katere ne moremo vplivati, ko smo svojim psom na sprehodu in imamo težave srečevanje z drugimi psi, spadajo. Ne? Torej, jaz ne morem vplivati na to, kateri psi živijo v okolici moji. Če recimo jaz živim v Mariboru, jaz nimam vpliva na to, kateri psi se sprehajajo v parku. Jaz si seveda lahko želim, da se sprehajajo samo vzgojeni psi v parku ali pa si lahko želim, da ni mogoče psov v parku, ampak jaz dejansko na to mojo okolico, kjer živim, nimam vpliva. Jaz ne morem zaiti k sosedu pa mu reči, če prosim, se znebi psa, ker jaz sem si predstavljal, da zdaj v tisti ulici ni psa. Torej, vi se ne morete zapletati in se ukvarjati, pravzaprav vam ne svetujem, da se ukvarjate s tem, kateri psi živijo v vaši okolici. Evo, Hil se je tudi pridružil, Hil. Potem ne morete vplivati na to, koliko psov je v vaši okolici spuščenih. Ne glede na to, koliko se trudite, pa ne glede na to, koliko se mi trudimo, pa osveščamo, vi lahko vsem na sprehodu poveste, naj imajo pse na povodcih, ker se recimo vaši psi ne počutijo v redu v družbi drugih psov ali pa imajo kakšne težave, so reaktivni, kakorkoli. Ampak dejansko, ne, kot veste vi in kot vem jaz, ljudje si zelo malo dajo dopovedati. Tako da ne moramo na to vplivati. Pač eni ljudje enostavno imajo pse spuščeno in to so ljudje, ne, tipa sej moj ne bo nič naredil, ne, to smo se že tisočkrat o tem pogovarjali. Ampak dejansko, koliko takih ljudi in psov se sprehaja v vaši okolici, vi nimate dejanskega vpliva na to. Potem, koliko so vzgojeni psi v okolici, kjer živite. Ne? Vi lahko seveda svetujete, srečate nekega psa, ki se, ne vem, zaganja v vašega psa in lahko rečete, ja, gospa, jaz vam pa svetujem, da se z vašim psom udeležite kvalitetnega tečaja in začnete tam nakladati in, ne vem, daste našo telefonsko, ampak verjetnost, da bo tak človek šel v tečaj, je zelo majhna, tako da na to dejansko jaz mislim, da nimate vpliva. Potem tudi nimate vpliva, kdaj se ljudje zunaj sprehajajo za temi psi, pač eni grejo zjutraj, eni grejo popovdne in eni grejo zvečer. Vi nimate vpliva na to, kako vreme je zunaj, nimate vpliva na to, ali je polna luna ali ne, in nimate vpliva na to, kateri letni čas je. Pač če je zdaj jesen in zunaj, ne vem, polna luna, se vi dejansko lahko slikate, ne, po domače povedano, na to ne morete vplivati. In zakaj zdaj vam to govorim? Zaradi tega, ker vse te dejavnike, ki sem jih zdaj naštel, bi vam svetoval, da jih pozabite. Zakaj? Zaradi tega, ker na njih ne morete vplivati. In če imamo neke dejavnike v okolju, na katere ne moramo vplivati in se z njimi okvarjamo in probamo, bi rekel, jih odpravljati ali pa na njih delati, zgubljamo čas. In jaz nočem, da zgubljate čas pri reševanju vaših težav, kar se tiče vzgoje vašega psa. Zato imamo pa potem faktorje, na katere pa lahko vplivamo. In teh faktorje, kar nekaj, jaz sem danes napisal si tri. In te tri faktorje, na katere lahko vplivamo, bomo danes sicirali in bolj natančno probali vam razložiti in na Instagramu, in na Facebooku, in pustil bom to potem na YouTubeu in upam, da sem vse skupaj prav vklopil. Bom še enkrat preveril, upam, da sem. Vse te tri faktorje, jaz mislim, da je vredno danes o njih govoriti, vredno je, da si kake zapiske naredite, ampak to ne bo dovolj. Ne? Še bolj pomembno se mi zdi, da ko te tri faktorje danes siciramo in jih predebatiramo, da dejansko iz tega naredite tudi neke praktične naloge, domače naloge. O tem se bomo pogovarjali pri reševanju pa potem težav. Ne? In te tri faktorje, ki jaz mislim, da se na njih da vplivati in vam tudi svetujem, da se vi z njimi okvarjate, ta prvi faktor, vzgoja mojega psa. Torej, srečevanje z drugimi psi je neposredno povezano s tem, koliko je moj pes vzgojen. Ne? Bom rekel, izkušnja, ne? Če hočete pozitivno izkušnjo, seveda, če imate vi vzgojenega psa, je ta izkušnja srečevanja drugih psov prijetna. Če vaš pes ni vzgojen, se seveda potem ukvarjate s tem, koliko psov je v okolici, ne? A je kdo zdaj zunaj ali ni, kaj si sosedi mislijo, ko psa spušča in tak naprej. In zdaj se moramo nehati ukvarjati z temi faktorji, ko sem prej povedal, in se začnemo ukvarjati z faktorjem vzgoja mojega psa. Na to imam pa jaz direktno vpliv. Bom povedal, na kak način jaz gledam na vzgojo in kako to neposredno vpliva na sprehod z vašim psom. Drugi faktor, socializacija vašega psa. Neposredno vpliva na to, kako boste vi potem uspešni ali pa kako boste spoznavali druge pse. Boljše, ko je vaš pes socializiran,
potencialno manj težav imate potem srečevanju z drugimi psi. Pravzaprav, če je pes vzgojen in socializiran po mojih izkušnjah, sploh srečevanje drugih psov ni tema, zaradi tega, ker ga kaj dost ne zanimajo. Pa bom tudi povedal, kako do tega pridemo danes. Upam, da bo vse skupaj potem smiselno, ko se pa lotimo siciranja. In tretji faktor, ki vpliva na to, kako se moj pes razume in ne z drugimi psi, kako srečanje zgleda, je, kaj jaz počnem z njim na sprehodu. In vse te tri faktorje bomo zdaj, koliko se le da hitro, koliko pa če jaz lahko hitro govorim, pa vam hitro podam to, probali sicirati in narediti na ta način, da si boste čim več zapomnili in dali seveda lahko v prakso. Nekaj, seveda, ki nas že prej spremljate, boste nekaj točk že poznali, tisti, ki ste danes prvič ali pa na novo našega sistema ne poznate, boste mogoče precej več novega, čudnega mogoče, če so vam v drugih šolah drugače govorili, izvedli in svetujem vam tak, ne glede na to, kaj vam kdo govori, dva odločilna faktorja vedno upoštevajte. Prvi faktor je, da vse skupaj trezno razmislite svojo glavo, torej da ne naredite tako, ampak najprej razmislite in tudi to, kar bom danes povedal jaz, najprej trezno razmislite. In druga stvar, če že ne, vam nekdo govori o vzgoji psa, je fino, da je mogoče kajega psa že prej sam vzgojil. Ne samo svojega, ampak mogoče, da je imel kake izkušnje z večjimi psi, ker zgojiti enega psa je seveda lahko tudi naključje, lahko je sreča, lahko je super pasma, super pes in tak naprej. Zgojiti več psov je neprimerno večji zalogaj, ker so si psi, ne glede na to, da so živali in da so psi, pa potem zelo različni. Ne? Imamo različne pasme, bom povedal, kako to vpliva na srečevanje, imamo različne temperamente, tako kot pri ljudeh, imamo različne karakterje, različno okolje, psi so v različni šole hodili in vse to vpliva seveda na to, kako potem pes dojema situacijo na sprehodu, sploh dotično, ko pride drug pes. Kar se vzgoje tiče, ne, jaz vam pač svetujem, da se najprej začnete ukvarjati z vzgojo. Kaj pomeni vzgoja psa? Še vedno vidim, da se preveč meša vzgojo in šolanje. Vi, če greste v pasjo šolo, zdaj bom rekel klasično pasjo šolo, ne boste deležni znanja ali pa ne boste se toliko pogovarjali o vzgoji psa. Torej, vzgoja psa je za mene precej več kot šolanje. Vzgoja zajema termin življenja s psom, socializacije, sprehodov, uporabne poslušnosti in tak naprej. Šolanje pa se mogoče bolj fokusira na to, katere vaje poslušnosti delamo na poligonu in kasneje imamo neki spit in te vaje potem pokažemo. Zdaj, glavna razlika tukaj je, ta poudarek, ne, ko šolamo psa z temi nekimi vajami poslušnosti, to ni nujno, da delamo v okolju, ki je realno, torej doskrat je to na poligonu, mi pa vemo, da na poligonu ne potekajo sprehodi in tudi srečevanje z drugimi psi, ki je spontano in naključno ne poteka na poligonu. In torej je okolje problem. Ne? Druga zadeva, vaje, ki jih delamo na teh poligonih, so doskrat povezane z nekim izpitnim programom, ki je vezan na neko športno udejstvovanje s psom, torej na športno kinologijo. In vi pa, ne, jaz mislim, da v prvi fazi, ko vzgajate psa, nimate v mislih, kateri šport boste z njim počeli, ampak hočete, da vas pes ne vleče na povodcu, želite dober odpoklic, želite, da gre v avto, želite socializiranega, skuliranega, samozavestnega, sproščenega psa, ko bo srečo drugega psa in bo šel mimo, kot da nič ni. Zato ste danes verjetno tudi tu, ne? Ker če si želi kdo kaj druga, če si nekdo želi, da vaš pes skače po drugem psu, če si vi želite, da vas pes vleče čez cesto, potem seveda ste tukaj napačno. In ko se enkrat zavedam, da je šolanje in vzgoja, da sta dva različna pojma, potem tudi vem, ne, da mogoče obisk klasične pasje šole, ki poteka na poligonu, ne bo dovolj. To je prva zadeva. Druga zadeva, ne, če se ukvarjamo z vzgojo, je doskrat vprašanje, kdaj začeti z vzgojo. In tukaj zelo na hitro, da razčistimo, z vzgojo psa začnemo takoj. Tisti dan, ko pes pride k nam, od vzreditla pričnemo z vzgojo. Zakaj? Ja, zaradi tega, ker če pogledamo v naravo, samica tudi ne čaka 6 mesecev, da bi svojega mladička nekaj naučila. Začne takoj. In razno razne, rečemo stare doktrine, ki govorijo o tem, da pes mora biti 6 mesecev star ali pa celo 1 leto, pa da je treba na jesen počakati, pa pol, ko je jesen, je treba na pomlad počakati, pa se to skozi malo podaljšuje, izvira iz starega sistema, kjer so pse šolali in vzgajali, pa predvsem šolali, ker vzgajali jih takrat niso, s pomočjo sile. In potem je bilo tak, ne, zatezna ovratnica ali pa tudi brcalo se je pse in normalno zdaj zatezno ovratnico dati mladičko gor ali pa ga brcati ni glih logično. In potem rečejo, daj počakaj ti 6 mesecev s tvojim nemškim očarjem, pa priko bo 6 mesecev star. In potem pride ta gospod
z nemškim očarjem, ki je zdaj star 6 mesecev in potem ga seveda čaka zatezna vratnica in brca v rit, ki je pri 6 mesecih, pa glej, kaj pa ti zdaj dela že vse, ne. Zdaj, ko ne delamo več na te načine v večini slovenskih pasjih šol, jaz upam, ne, da se je to že premaknilo naprej, je seveda nujno potrebno, da začnete takoj. Torej, vi izpolnite prijavnico, ne, če še nimate psa, večina jih že ima, ampak ne, takoj. In veliko krat pride do težav pri srečevanju z drugimi psi, ker enostavno mi nismo dovolj hitro začeli z vzgojo žal svojega psa. Ne, ker smo v tej neki fami živeli, da en stric, ko dela pri policiji, to je klasična zgodba, ki jo slišim v Sloveniji, moj stric ali pa od strica prijatelj, ko dela v policiji ali je delal v policiji, je rekel, da moramo 6 mesecev počakati. Bo je starš pes 6 mesecev ali pa 8 mesecev že ali pa 1 leto in seveda, kak bom zdaj pri 1 letu jaz začel za socializacijo ali pa začel za vzgojo, če pa nima pojma, kaj od njega hočem. Zdaj si vi predstavljate, 8 mesecev sem ga jaz vozil ven, brez orodi, brez znanja, brez plana in brez resnega treninga in zdaj jaz pričakujem, da pa pes pri 1 letu bo pa zdaj sodeloval z mano, pa da se bo z drugimi psi razumel in tak naprej. In to je katastrofalna napaka, ki jo lahko seveda naredite, če poslušate te strice, ne, ki imajo neke prijatelje, ki pri policiji šolajo pse. Vam ne svetujem. In zakaj recimo je trening ali pa zakaj je vzgoja, ko se ukvarjamo z vzgojo, zakaj so ljudje največkrat neuspešni? Tukaj sem si nekaj faktorjev napisal, ki jaz mislim, da ekstremno na to vplivajo. Prvi faktor, ki ga ljudje ne razumejo, pred priprava psa na učni proces. Torej, če se pogovarjamo o vzgoji ali o šolanju, jaz rečem vzgoja, ne, in znotraj vzgoje je nekaj procentov dela in temu se reče šolanje psa. Ko se lotim tega, je treba imeti psa pripravljenega na ta proces. Mi temu pravimo predpriprava. Če te predpriprave ne naredimo, se seveda zgodi, da jaz grem v pasjo šolo ali pa grem v kvalitetni tečaj vzgoje, ne glede na to, kam grem, in tam želim nekaj psa naučiti. Seveda smo rekli, da bolj smiselno je učiti smiselne vaje, kot so transport psa, da pes skoči v avto, ne vem, da je navajen, da gre k veterinarju, da si pusti pogleda tačko, ne vem, da pride na odpoklic, da... Ok, to smo že rekli. In če želimo vse to psa naučiti, je seveda smiselno, da najprej psa pripravimo na to, da bo sploh dojemo to, kar ga mi želimo naučiti. No in mi temu procesu pravimo predpriprava. Zdaj, kako to poteka? Jaz mislim, da smo že vsaj 100-krat govorili, če slučajno je kdo to zamudil, lahko napiše od spodaj v komentarje priročnik, pa bom probal vsakega posebej potem dodati in mu poslati naš priročnik. Brezplačen priročnik, samo not si lahko pač preberete, ker nam zdaj jaz pa ure zgubilo s tem, kako psa pripraviti na učni proces. Ampak kar hočem, da vam je jasno danes, je to v tem live streamu, ne, da če vi želite nekaj psa naučiti, morate najprej vprašati, ne, zakaj bi pes naj se to učil. Psu ni v interes, torej njegovo naravno stanje ni, da vas gleda pa vas posluša. Njegovo naravno stanje je, če vidi drugega psa, da gre tja, ali pa voha po tleh, ali pa skače okrog. Mi pa zdaj želimo, ne, imamo neko hrano, ali pa žogo, ali pa ne vem kaj, in smo na skupinskem tečaju, zdaj želimo mi, da on nekaj naredi, ker mi bomo pa to hrano dali. To, kar si mi od njega želimo, njega popolnoma nič ne zanima. Vsaj največkrat ne, ko pes še ni vzgojen, ga ne zanima, kaj zdaj mi od njega hočemo. Zaradi tega je ekstremno pomembno, da naredimo pred pripravo in da psa pripravimo na to, da je dojemljiv za informacije, ki jih mi želimo v njegovo glavo, rečemo temu, prenesti. Ne? Ker ves proces vzgoje bi se v bistvu stekel na to, da pes dela to, kar si mi želimo in v tem uživa. To si zelo dobro zapomnite, pa prosim zapišite, zdaj sem se v mikrofon vmes zaletel, ker je to tako pomembno. Torej, cel hec vzgoje bi naj bil, da mi pogruntamo, katere vaje so za nas pomembne, jih psa naučimo na način, da pes v njih uživa. Zdaj sem vam povedal v enem stavku vse, kar morate vedeti o vzgoji psa. In ker ljudje pred priprave psa na učni proces ne naredijo tako, kot bi mogli, je seveda to potem rezultat slab. Drug faktor je, ker ne sodeluje cela družina. Zdaj, če pride samo mama na tečaj, doma sta pa še oče, pa dedek, pa sin, pa hčerka in oni pa seveda ne vejo, kaj se na tečaju dogaja. Mama zdaj to jih nekaj hoče učiti, pa jim razlagati, ona pa tudi glih se je naučila. Je seveda jasno, da če cela družina nima informacij, potem ne more biti proces uspešen. Zdaj, mi povabimo na tečaj celo družino, ko je bila korona, pač nismo mogli, ampak važno je, da se udeležijo učnega procesa, torej ne tečaja, ampak da je vsem jasno, kaj se dogaja. Jaz v takih primerih, ko je več družinskih članov, ponavadi utrgam en list papirja, ga dam gor na hladilnik in napišem pravila. Pravila so 1, 2, 3, 4.
Naloge so 1, 2, 3, 4. In potem je vsem jasno, vsi delamo na skupnem cilju, da bo pes nekoč zgojen in vsi gremo nekak, ne vsi lahko delamo različne stvari, recimo nekdo ima zjutraj čas, pa gre na sprehod, nekdo ima popovdne čas, pa hrani psa, nekdo se rad s psom igra, pa se z njim igra, nekdo rad teče. Torej, ne glede na to, kar s psom počnemo, naloge si je treba razdeliti zaradi tega, da se vse družinske člane notri vključi. In če imate neko babico, ki ne razume tega, je treba razložiti. Ne je cancelat po domače povedano, ne je ven tišat. Ne? In potem, če se nekoga ven tiši iz učnega procesa, potem seveda on ne razume, kaj se dogaja in hoče nekaj po svoje pomagati. Največkrat večino družinskih članov želi pomagati. Jaz nimam teh izkušenj, da zdaj nočejo pomagati. Samo ne vejo kak. Tako da naredimo dober plan, ga damo na hladilnik, ne, plan zajema par točk, ne 35 strani dela, ampak par točk, pri tem vam pomaga nek usposobljen inštruktor, to daste gor na hladilnik in vsak ve, kaj ima za narediti in problem je rešen. Sodeluje cela družina, vsak je navdušen, babica je srečna, lahko psa futra na način, kot pač ga mi želimo, ga ne hrani več pod mizo, ampak skozi trening recimo, pa foter je zadovoljen, ker lahko z njim laufa, pa smo mu povedali, na kak način je v redu, da laufa, na kak način je v redu in vsi skupaj potem vzgajamo tega psa. Tretja napaka pri vzgoji se tiče preskakovanja. Ne glede na to, kak dobro vam nekdo učni proces razloži, pa ne glede na to, koliko vi to vse skupaj razumete, večina ljudi hiti. Ne? Logično, jaz tudi hitim. Zdaj hitim, da bi vam čim več povedal, pa pri svojem prvem psu sem ekstremno hitel zaradi tega, ker sem hotel čim prej priti do svetovnega prvenstva, pa pri svojih naslednjih psih sem hitel, ko je že bil mladiček, da bi bil čim prej tak, kot je bil prejšnji, poznate to, ne, če ste že imeli psa, da bo ja čim prej tok poslušal, da bo vedel, kak mu je ime, da bo prišel na odpoklic, meni jasno, ne, čim hitreje hočemo priti do cilja. Ampak, ker želimo čim hitreje do cilja, se zgodi, da preskakujemo pomembne korake. In recimo, da učni proces razdelimo tako kot pri nas na 7 korakov, vi ne morate iz prvega v šestega skočiti pa reči, ja, sej, moj bo že to nekak vmes pogruntal. Učni proces pri psu poteka tak, bom rekel, zelo po stopnjah. Po stopnjah ga je pametno razdeliti predvsem zato, ker če kako stopnjo narobe naredimo, se lahko vedno vrnemo v prejšnjo. Če imamo 7 korakov in vi ste v četrtem, pa greste v petega, pa je nekje zaškripalo, pa nekaj ni tako, kot bi moglo biti, se pomaknete lahko nazaj na korak nazaj, ne vem, kaj sem rekel, petega, iz petega na četrtega. V četrtega še otrdimo in potem gremo nazaj na petega. Ne? Važno je, da sploh pogruntate, da obstaja več korakov, ne da od psa kar nekaj pričakujemo. Ljudje si pripelje doma psa, pa kar mislijo, 3 mesece star pes bi naj kar vedel. Naj se notne lula, naj ne vleče povodca, pa da je tam njegovo ležišče. Odkot bi naj to pes vedel? To je treba narediti kot del učnega procesa in to razdeliti v neke smiselne korake. Zdaj, bolj ko to naredimo, me je muha začela napadati, bolj ko to naredimo sistematično in strukturirano, lažje bo za psa zarazumeti, kaj od njega želimo. Torej, ne preskakovati učnih korakov. Seveda, še bolj fajn pa je, da veste, kateri so. Ne? Imamo super članek, lahko gleste na alfakan.si. Ne vem, če ste že videli našo novo spletno stran, malo smo jo prenovili, greste na naš blog, napišete v search noter učni proces in tisti članek preberete, kako mi razdelimo 7 korakov učnega procesa. Vam bo zelo, zelo prav prišlo. In četrta napaka, ki se mi zdi pri vzgoji zelo pomembna, je, da preveč razmišljamo o šolanju. Torej, preveč se fokusiramo na poligon in preveč se fokusiramo na neuporabne vaje poslušnosti. Jaz vaje poslušnosti zelo striktno ločim. Ene so uporabne za mene, ne, jaz ne vem, kaj je za vas uporabna, ampak pač jaz vem, katere so za mene. In za neke, ko pač če imam čas, jih naredim, če pa nimam časa, jih pa ne naredim. Če pa vi nekam pridete, pa vam nekdo drug vsili, zdaj pa to so pa vaje in zdaj boste pač te vaje delali in vi ne razmišljate, a je to dejansko za vas pomembno in ne, lahko pride do tega, da mogoče srečevanje z drugimi psi, socializacija, transport psa, take zelo pomembne zadeve, ki vplivajo na življenje vašega psa, sploh nikoli niso, rekel, v temi, nikoli jih ne delate, nikoli jih ne trenirate in to je velik problem. Torej, preveč šolanja in premalo razmišljanja o vzgoji. Ne? Jaz vam tu pri vzgoji še en nasvet dam, tak, ki se mi zdi zelo, zelo pomembno. Dajte si list prioritet narediti, preden pride pes k vam. Kaj je za vas dejansko pomembno? Vse pri večini ljudi pridemo na zelo podobne zadeve. Ne? Smo rekli, da pes ne vleče, da je socializiran, da se z drugimi psi razume, ne? Da je pri veterinarju ok, da se pusti, bla, bla, bla. Vseeno, bi bili presenečeni, koliko krat ljudje sploh ne vejo, kaj od njega želijo. Kako vi mislite vzgajati psa ali pa ga recimo pripraviti na življenje in sobivanje z vami, če vi niti ne veste, kaj vi želite? Seveda, če vi ne veste, kaj
želite, potem je za psa to ekstremno velik problem, ker kak naj potem on ve. Zdaj pa da vidim tukaj malo vaše komentarje, ko ste malo, Teodora pravi, da je super spletna stran. 15 sekund pogledati, pol pa spet, kot da ga ni. Klemen, ne vem točno, kaj govoriš, priročnik, prosim, piše tukaj Lučka. Bom probal zdaj malo poskrolati po vaših komentarjih, seveda, zdaj jih spet ne vidim vseh komentarji. Bom potem si nekaj časa vzal, pa grem čez vaše komentarje, ker v drugem delu dejansko bom pa odgovarjal tudi na vaše vprašanja, tako da si bom pripravil tukaj telefon. Če imate že zdaj vmes kaj zapovedati, ste seveda lepo vabljeni, da poveste tudi zdaj. Me v redu slišite, v redu vidite, to sem že prej spraševal, ampak še enkrat za vsak slučaj, da ne bi jaz slučajno tu zdaj prazno govoril, potem pa kar naenkrat pogruntal, da evo, zdaj imam pa vaše. Priročnik pravi Tanja, jasna, priročnik, prosim, ok, priročnik, priročnik, sem potrudil za priročnik, če vas bo dost, bom kar link gor za lepo, pa vas bom napotil na priročnik. Zdaj smo ostali torej pri teh prioritetah, naredite si list prioritet, napište ga, za celo družino se skup sedite, podebatirajte, kaj je za vas pomembno in poleg tega, kaj ima kdo zadelati, je tisti glavni cilj, ne, kam morate priti. Mi seveda pri tem kot strokovnjaki za pasje vedenje pomagamo. Pomagamo preko naših inštruktorjev, pomagamo preko naših tečajev pa programov, ki so strukturirani tak, da dobijo ljudje tisto, kar večina ljudi želi. Pa naš AVP izpit na koncu. Ampak vseeno, ne boste vreli, dostkrat se zgodi, da kdo hoče čuvaja, mi ne delamo tega, ne, v nekem tečaju vzgoje psa. Nekoga recimo ne moti, da ga pes vleče na povodcu. Zakaj bi se pol s tem ukvarjal? Če vas ne moti, da vas pes vleče na povodcu, pa vas roka boli, delajte nekaj druga, ne? Vse, kdo pa pravi, da moramo vsi isto delati, ampak važno je, da če vas nekaj moti, da veste, kako to popraviti in jaz mislim, da je to precej bolj vezano na vzgojo psa ponavadi kot na šolanje. Ok, to so zdaj, se mi zdi, glavne stvari, ki se tičejo vzgoje psa in vzgoja psa neposredno vpliva, smo rekli, na to, kako bo potem vaš pes dojemal drugega psa, ne? Bolj, ko je, imamo neko korelacijo, bolj, ko je pes vzgojen, lepše je ponavadi srečevati druge pse. Vse take so moje izkušnje. Jaz še nisem videl, da bi nekdo rekel, jaz imam ful lepo vzgojenega psa, ampak ne more se pa srečevati z drugimi psi. Mislim, je možno, ne? Ker mogoče je to največja hiba, ki jo imamo, ampak doskrat je za psi, ki so v neki športni kinologiji, tak, ne? Recimo, doskrat je pes v športni kinologiji, pa je super na rokavu, ali pa super na agilitijo, potem pa reče, ja, ko so pa drugi psi, ga imam pa rajši noter. Ampak to je razumljivo, ne? To imamo psa, ki je za šport namen in se pač ljudje za športom ukvarjajo in ga vozijo, ne vem, v nek gost, kjer ni drugih psov in je to to. Ampak zdaj se pogovarjamo o poprečno vzgojenem psu in poprečnem lastniku, kot ste vi in jaz. Kaj si ta želi, ne? In verjetno si ta želi tudi to, da bi se pa normalno srečil z drugim psom. In zdaj pridemo na naslednjo zadevo, ki je pomembna in faktor, na katerega lahko vplivamo in to je socializacija psa. In to bi naj v sklopu vzgoje se seveda tudi že dogajalo, ne? Torej, kaj je sploh socializacija? Socializacija je enostavno proces, kjer psu predstavimo njegovo življenjsko okolje in ga naučimo, da se na neke stresorje ali pa na neke faktorje v tem okolju ne odziva. Čisto simple. Torej, če na primeru pogledamo, ne, kako zgleda pes, ki je socializiran na promet, čist enostavno, lahko, ne, mi tudi zapišete, ne, še tukaj vmes pogledam, če vse dela. Kaj bi rekli, kako zgleda pes, to sem vas po mojem že vsaj 300-krat spraševal, pa vas še enkrat vprašal in na Instagramu, če mi lahko napišete, in tukaj na Facebooku, kako zgleda pes, ki je super socializiran na promet. Kako zgleda, ko hodi po pločniku. Se boji avta, se avta veseli, ali avta ne opazi. Dajte mi napisati. Kakšen je pes, ki je socializiran, ki je dobro socializiran na promet? Se avta boji, se avta veseli, ali ga ignorira? Pa da vidim, kaj mi boste napisali. Res je, bajči se strinjam, za ostale zdaj ne bom glih izdal, ampak Simona res je, Aron res je, Teodora res je, Nina res je, Barbara res je, Vaska res je, Jasmina res je,
Ok, to, da mi ne zaspite, ne? Točno to. Super. Vidim, da vam je zadeva jasna. Tisti, ki nas že verjetno dalj časa spremljate, verjetno je itak to čisto logično za vas, ker smo že vsaj 10.000-krat o tem govorili, ampak ne glede na to, da vemo, o čem se pogovarjamo. Torej, še enkrat za vse tiste, ki nas mogoče prvič spremljate. Res je. Aha, Klemen, zdaj pa razumem, ja. More pogledati psa, potem pa pride, ko ga pokličem. Razumem. Bomo se o tem tudi pogovorili danes. Ok, torej vprašanje je bilo, kako izgleda pes. Tudi na Instagramu ste vsi več ali manj pravilno napisali, kak bi naj bil pes, ki je socializiran na promet. Torej ne opazi avta, ja. Nekaj takega, ja. In zdaj, kak bi pa naj bil pes, ki je socializiran na druge pse? Večina ljudi misli, ja, ful naj bi se jih veselil pa z njimi igral. Ne, ignoriral bi jih naj. Seveda do tega ni lahko priti, ne, ampak hočem samo, da pri socializaciji razumete ves pomen socializacije. Pes bi naj seveda, kako bi rekel, bil pomirjen z svojo življenjsko situacijo. Torej, ne glede na to, kam ga damo, pa kaj je okoli njega, bi se naj udobno, samozavestno in sproščeno počutil in več ali manj vse skupaj vzel tako na easy, rečemo temu, ne. In to je lažje reči kot narediti, ampak dejansko socializiran pes je pes, ki se z drugimi psi ne ukvarja. To je to. In če to razumete, potem seveda je nekontrolirana igra z drugimi psi, ki jo imajo v raznih igralnih uricah, lahko veste, da velik problem, ne? Ker če jaz zdaj psa vozim ven v znaku socializacije, ne, more spoznati čim več psov, pa more se z njimi družiti, pa more se z njimi igrati. In zdaj ga vozim ven na sprehod, recimo en mesec. In on zdaj se začel igrati s psom in ves sprehod je tempiran na to, da se moj pes zaigra z drugimi psi. Kaj mislite, kak bo moj pes čez en mesec dojemal družbo drugih psov? Najverjetneje, ne? A jih bo ignoriral, a se jih bo veselil? Kaj mislite, kaj je večja verjetnost? Napišite mi v komentarje, tukaj gledam na Instagramu, tukaj od spodaj mi napišite v Facebook Live. Če en mesec, takoj ko psa dobim, en mesec hodim tukaj recimo v park ven, iščem druge pse, ne, jaz srečam te ljudi, ko stojijo zdaj tam sredi parka, na fleksijo imajo psa, pa čakajo, da pride drug pes in zdaj se njihov pes igra in psu je fajn, ljudem je fajn, ker se pes utrudi in vse je super. In kaj mislite po enem mesecu, kaj bo s tem psom se zgodilo? A se bo drugih psov veselil ali jih bo ignoriral, ko bo prišel ven? Ja, tukaj vidim, da je manj zaostanka na Instagramu, že pravilno pišejo. Še Facebook. Po enomesečni igri vsakič, ko vidi drugega psa, kaj bo najverjetneje moj pes naredil. Torej, možno je marsikaj, ne? Najbolj verjetno je, da se jih bo veselil zaradi tega, ker mu je noro fajn igra z njimi, ne? In ste pravilno napisali še tisti, ki še vedno pišete veselil logično. Ja, mislim, meni je tudi logično, ampak dostikrat komu ni logično. Zato se pa zdaj tako, točno to, kar tukaj Aron piše, veselil in težil k njim. To je najbolj verjetno. Jaz ne rečem, da vsi psi pa vse pasme, pa da je to točno vaš pes. Ampak najverjetneje, več kot 50-procentna verjetnost je, da se jih bo veselil in bo težil iti k njim. Je to jasno, ne? Druga najbolj verjetna zadeva je, da se jih bo bal. Zakaj? Zaradi tega, ker v igri dostikrat pride do poškodb, do bolečine, negativnih izkušenj in tako naprej. In to je druga najbolj verjetna zadeva. In tretja je, da jih bo pa ignoriral. Najmanj verjetno, po mojem, no. Zdaj, seveda, lahko zdaj gremo v filozofsko debato, kar z veseljem grem z drugimi pasjimi šolami, ko vidim, ne, da dobesedno govorijo o teh zadevah, pa me kar zvija, ja, ne, to, pa more biti, pa more, pa joj, pa. Ne, to je čisto verjetnost, ne. Lahko vzamemo 10 psov, jaz sem pripravljen tudi 10 mladičkov potestirati na ta način, pa se s komerkoli iti staviti. 10 mladičkov, ki se vsak dan igrajo z drugimi psi na sprehodu, po enem mesecu pogledati in zmeriti, koliko izmed teh se veseli, koliko se boji, pa koliko je dejansko čist popolnoma ravnodušnih. In vam garantiram in se stavim s komerkoli za kogarkoli, da najmanjša verjetnost je, da bojo ravnodušni. Zato vam jaz ne svetujem, da delate nekontrolirano igro z drugimi psi. Kar pa ne pomeni, da ne svetujem
stikov z drugimi psi ali pa da se vaš pes druži, pa ima stike z samozavestnimi, vzgojenimi, socializiranimi, stabilnimi psi, ki imajo predvidljive reakcije. Ne? Zdaj seveda, drugo je, kje te pse dobiti, ampak če se pogovarjamo, kje začeti, je to sigurno dober, kvaliteten skupinski tečaj, kjer nimajo psi možnosti en po drugem skakati in se učijo, da so tu druge stvari v življenju. Zakaj se morajo to učiti? To se morajo učiti zato, ker v leglu so se dejansko več ali manj učili samo to, ne? Kako en po drugem skakati, kje hrano dobiti, kako se fajn imeti in kako spati. Zdaj se vam mora še kaj druga naučiti. Razen, če hočete pse, ko vas bojo vlekli čez cesto, zato ker so zagledali drugega psa. Potem delajte nekontrolirano igro, hodite v igralne urice in ne rečem pa, ne, da nekdo, ko hodi v igralne urice, pa nekdo, ko dela nekontrolirano igro, ne more imeti zgojenega psa. Seveda ga lahko ima. Ampak večina pač ne. Ok. In zdaj napake pri socializaciji. Zelo podobne napake kot pri vzgoji. Prva napaka ni predpriprave. Torej, ne morem jaz psa socializirati, če nimam orodij. Osnovno orodje je, da psa navežem nase. Prosim, če si to pa zdaj pri socializaciji z rdečo napišete. Aron sprašuje, ali so potem pasji parki slabi. Za moje mišljenje pa za večino ljudi katastrofa. Ne, da so slabi, katastrofalni. Matija sprašuje, kaj pa stik, da ga vidi nadaleč ali ga povoha. Seveda, stik rabi. Vi morate vedeti, ne, te osnovne stike in da se pravilno sploh možgani razvijajo pri mladičkih, že imajo itak vleglo, naj bi imeli. Zato dosti psov, ki tega nima, pa recimo nekih rešenčkov, imajo s tem ekstremne probleme, ker se proces navajanja na druge pse, pa razvoj možganov ni pravilno odvil. Ne. Tak da, ni pred priprave pri socializaciji, to je ker velika težava, ne? Ker socializacija si morate zdaj tak predstavljati. Socializacija pomeni, da vi najprej psa navežete nase in ko je pes na vas navezan, izoblikujete orodja in potem zato na vašo navezavo in orodji mu počasi širite krog, tu še za Instagram pokazal, širite krog tega, kaj bi pes naj v svojem življenju spoznaval. Torej, z drugimi besedami povedano, socializacija se ne začne na sprehodu. Socializacija se ne začne v pasjem parku ali v pasji šoli. Socializacija se začne doma. Navezava in priprava psa na učni proces, potem spoznavanje domačega okolja, potem se pa to domače okolje in vse skupaj postopno širi. Ne? In spoznava druge ljudi, promet, druge živali, pse, mačke in tak naprej. Ampak glede na prioriteto, kje živim, seveda ta proces socializacije že do enega, rečemo, do ene stopnje avtomatsko poteka. Če sem v centru Ljubljane, se pes prej navadi na promet, ker že da gre na WC, more tok pa tok avto slišati. Dočim pes, ki je na podeželju, seveda se ne navadi na te avte. Torej, nekaj je tega že spontano, se avtomatsko dogaja, glede na okolje, v katerem živimo. Ekstremno dosti je pa treba na tem tudi delati. Seveda z enimi pasmami več, z drugimi manj. Ampak začnemo z navezavo nase. Ok, to si zapomnite, ne začnemo z igro z drugimi psi. Druga napaka. Nimamo dobenega plana socializacije. Kolikrat se zgodi, da vzamemo psa, mladička, ki še ni pripravljen in ki še nima dovolj, bom rekel, navezave, ali mi nimamo pripravljenih orodij in ga vzamemo kar na kavo. Mi ga vzamemo na kavo v dobri veri, ja, da bo potem z mano lahko na kavo hodil, ko bo starejši. In kaj se zgodi? Jaz grem na kavo, ker nimam dobrega plana, sedim na kavi, za psa nimam časa, ker se pogovarjam z kolegico, potem se nekaj zgodi, nekaj poči, pride vlak, se, ne vem, pes oglasi, pes se prestraši, podre mizo, iz tega lahko pride cela negativna izkušnja, ker jaz enostavno nepremišljeno šel na kavo, nisem si dovolj vzel časa in prišlo je do negativne izkušnje. In večina teh negativnih izkušenj ali pa teh minifobij nastane v nepremišljenih sprehodih za mladičkom, ne? Potem preveč igre, to smo takže rekli, preveč igre, bi jaz rekel tak, ne, če se vi ekstremno dosti z vašim psom ukvarjate, pa potem ima neke igre z drugimi psi, potem je to v redu formula, ki drži. Če pa to formulo porušimo, pa začnemo ekstremno dosti igre z drugimi psi, mi se pa skor vedno manj z njim ukvarjamo, ker rečemo, ah, se tak fajn igra, glej, kak se fajn zmatra, zdaj danes tak fajn spal, ah, kam jaz z njim delal, sej. Glej ga, nekako živa, bla, bla, bla. In vedno manj delam, on se pa vedno več igra, se seveda ta socializacija potem
obrne na glavo. In potem imamo pse, ki ekstremno, in to jih je rečemo vsaj 30-40%, ki ekstremno odreagirajo na prisotnost drugega psa, ker si želijo tja priti ga povohati, pa mogoče imeti kako interakcijo, ker so tako bili navajeni. Ne? Preveč igre je dejansko problem, s katerim se dost ljudi srečuje. Preveč igre s psi. Vi ne morate se preveč z vašim psom igrati, lahko psa posiljujete z igro, lahko pretiravate s tem, ampak ne morate reči, ne, jaz vam vedno svetujem, vzamte formulo, če se vi 95% časa kvalitetno ukvarjate z vašim psom, potem tistih 5% neke igre enkrat na 3 tedne z enim mladičkom ne bo vplivalo na nič. Če je pa ta formula obrnjena, ne, potem je pa to velik problem. Potem četrta zadeva, ne, sem že prej o njej govoril, ni navezave na vodnika. Navezava na vodnika se začne s tem, jaz vam saj tako svetujem, da recimo hranite psa z roke. Ne? Hranjenje psa z roke je en tak neinvaziven način, da lahko psa navadite na to, da vam zaupa, da vam sledi, da se mu zdite pomembni, enostavno razdelite njegov dnevni obrok, razdelite na 2-3 dele, če ga 3-krat hranite in potem vsak družinski član ali pa 4, če ste 4, da iz roke hrano v neutralnem okolju brez moten in vaš pes seveda skozi to, ne, ko je, ne, ko je pes more jesti, in potem z veseljem je, ker je seveda vsak dan znova lačen, se na vas navezuje, ker mu vi to hrano dajete in iz tega seveda lahko tudi predpriprav psa na učni proces naredimo in tak naprej. In potem pazimo na začetku, da ni teh naključni ad hoc sprehodov, v smislu. Jaz imam mladička in sosed Miki ima tudi mladička. In zdaj sosed Miki meni reče, Jure, daj pridi, ti imaš mladička, sem te videl, se bosta moj mladiček pa tvoj mladiček malo igrali. In to je, pa jaz malo razmišljam, a sicer sem ta Facebook live gledal, pa Jure rekel, da mogoče to ni najbolj pametno, ampak ajde gremo. Ne? In zdaj seveda v tej igri ona dva ful uživata in to postane neka navada. In zdaj se vsak teden zune dobivamo. In zdaj več ni to, da jaz načrtno hodim ven delat nekaj svojim psom. Zdaj jaz Mikija iščem okolj, zaradi tega, ker moj pes drugače glih ne zmatra. Ne? Pa moj pes ni tak zadovoljen, če se z mano igra. Pa moj pes mogoče, tak prav vidim, da ni, ne, se, me sploh ne šljivi po domači povedano na sprehodu. On zdaj samo okolj sebe gleda. In potem sem v tisti, bom rekel, šahmat poziciji, ko ljudje ki jih jaz srečam na sprehodu, ki se mi zasmilijo, ko stoji sredi parka, sredi gozda ali nekje, ki so psi, ponavadi tam, ki je največ psov in čaka in sprašuje ljudi, a bi se zdaj kak pes lahko z njegovim psom igral. Zakaj? Zaradi tega, ker seveda drugač psa ne zna zmatrati, drugač psa sploh ne zna, ne, sploh nima z njim nekega odnosa spostavljenega in to je seveda pri socializaciji katastrofalno. Ok. To je par hitrih nasvetov, kar se tiče socializacije. In če vi nimate v redu socializiranega psa in ste tu naredili napake, so seveda stvari popravljive, bom rekel tega, temu se reče resocializacija. Ne? Resocializacija v primeru, če ima vaš pes kako traumatično izkušnjo, je bil napaden, se preveč igral z drugimi psi, je prišlo kake poškodbe, ne vem, se česa ful strašil in tak naprej. Ne moramo reči, ja, zdaj pa, ko je bil mladiček, sem delal to narobe, zdaj pač ni socializiran. Ne, ne, lahko se socializira, ne? Samo seveda precej več dela, precej več truda, precej več časa, precej več psov, precej več kvalitetnih stikov, ki jih potem pa je seveda težko najti, ne. Težko je najti vzgojenega, samozavestnega, sproščenega psa, ki je v redu družba za vašega psa in to bi naj bila socializacija, ko boste psa enkrat navezali nase in ko boste izoblikovali orodja, potem greste na sprehod s takimi psi, ki se ne zapletajo v interakcijo z vašim psom, ki se ne zapletajo v igro in tak se vaš mladiček nauči, da enostavno se mu to ne splača. In ko se mu to ne splača, začne iskati pozornost pri vas. In vi to recimo nagradite, ker smo rekli, že imate orodja. In to je pot do socializiranega, v redu socializiranega psa. Torej, vi se povešte rajši z ljudmi, ki imajo starejše, lene, samozavestne vzgojene pse in z njimi hodite z vašimi psi na sprehod. Ne iskati pse, ki se čim bolj z vašim psom igrajo. To je vse moj napotek, vi seveda lahko delate, pa kak vam paše. Ok, in tretji faktor, na katerega lahko vplivamo je, kako dodelimo smisel sprehodu mojemu psu. Moja teza je, da veliko psov razvije čudne odzive do drugih psov, zato ker jim je na sprehodu dolg čas. To se vidi, ne, kako pač ljudje sprehajajo svoje pse in po drugi strani, ko pogledaš psa, ga vidiš, da je zdolgočasen. Ne. Zdaj sva imela tukaj, mislim, da nas Natalija tudi spremlja. Natalija
ma boxerja in vam lahko povem zanimivo zgodbo. Ne? Natalija, kljub temu, da je bila v tečaju, kljub temu, da se je trudila s psom, sem dostkrat videl ali moža ali recimo otroke na sprehodu in boxer kot pasma tak rabi ponavadi, no, rabi kar dost gibanja, ima veliko energije in tak naprej. In, ne, psu mogoče ni glih najbolj smiselno to, da se mi sprehajamo eno uro z njim. To je nam smiselno. Mogoče psu ni toliko smiselno. Zaradi tega je treba razmisliti, kaj pa je psu smiselno. In mi moramo vedno izhajati iz tega, kaj mi lahko naredimo, da bo za psa boljše, dokler pes ni vzgojen. Ko je pes enkrat vzgojen, pa socializiran, pa se razume z drugimi psi, potem ga lahko kamorkoli vzamem. Dokler pa to ni, je pa treba razmisliti, kaj pa je za njega smisel sprehoda. In en tak napotek, ko so se enkrat z Natalijo pogovarjala, pa daj vzami žogco na sprehod, ne? Iz tega, da ko sva šla midva mimo s psi, da se je zaganjala pa lajala, ne, se Natalija, če si zraven lahko napišeš tole izkušnjo, ne, pravzaprav potrdiš mojo zgodbo, do tega, da zanič moža srečam, ne, pa jaz mislil, da ima drugega psa, zaradi tega, ker je imela žogco v gobcu in je enostavno šla mimo mojega psa, ne, tako da ga ni. In ena taka čista malenkost, ne, jaz ne rečem, da zdaj vsak pes, ki bo imel žogco v gobcu, bo v redu do drugih psov, ampak zdaj moramo mi vedno gledati stališče psa, a pes uživa na sprehodu, a ima kaj od sprehoda, a znamo zadovoljiti njegove nagone, a se dovolj kvalitetno z njim ukvarjamo, a smo iz njega potegnili potencial pa te talente, ki jih ima, ali samo hodimo na sprehod zato, da kljukco naredimo. In meni se zdi, no, da je pametno, da vi zelo razmislite o tem, kako vaš sprehod zgleda. Zdaj mi najprej povejo, kak naj ne bi sprehod zgledal. Recimo, sprehod, dokler pes ni vzgojen, zdaj to govorimo, dokler pes ni vzgojen, vaš sprehod naj ne bi bil vaše sproščanje. Ker vi pozabite na življenje in na psa in vi hodite, tam si eno palco vzamete v gozdo in zdaj pes capla za vami. Zakaj? Ker mu bo dolg čas postalo. A vam je jasno, da je psom dolg čas na sprehodu? A vam je jasno, da psu je fajn se šetati, ampak še bolj fajn mu je pa loviti, vohati, žret, skakati, laja, to je ful bolj fajn, ker so aktivna dejanja. On lahko doma spi, pa se še tako zombi. To lahko doma dela. In ne tega delati na sprehodu z nevzgojenimi psi. Ne? Dajte like stisniti, ker vem, da sem to vam pozval prej reči, samo da malo pomerim. A se vam zdi to smiselno, kar govorim? Aha, vse ste stiskali, ja samo nisem nisem share stisno, ali pa dajte še, mislim, nisem osveži stisno, dajte share stisniti tisti, ki se strinjate s tem, kar vam govorim, tudi če vam je vseeno za to, kar sem prej rekel, da lahko dobite priročnika, dva imamo, ali pa dve naši kapi, napišite kapa, priročnik, pa share stisnite. Tisti, ko pa vam je smiselno, narepte kapa, pa priročnik pisali, da share stisnite, samo da vidim, zdaj zaenkrat je tukaj samo 20 ljudi, vidim, da share stisnilo. Torej, vam je logično, da je treba se ukvarjati s tem, kako psu zadovoljiti njegove nagone, pravzaprav, da ni dovolj, da vi počasi se sprehajate in potem se čudite, da je pes pes raztresen na sprehodu, pravzaprav, da mu je dolg čas, ne? Aha. To zdaj moram pa pogledati na telefonu vaše komentarje, pa če ste kaj pošerali. Ker to dejansko, ta vsebina, ki sem se danes v nedeljo jaz odločil, da za vas naredim, ne, tudi ni za vse, ne? Eni ne radi to slišajo. Eni mislijo, da to, kar pač se tu zdaj pogovarjamo, da ni res, ne? Super, fino. Pač ne rabite tega gledati, pa tudi še ne rabite stisniti, da pa jaz vam povem, kako je pač v praksi pri meni. Ne? Nekaj tisoč psov v zadnjih 13-14 letih sem dal čez in pač te zadeve sem opazil. Tako da bom zelo vesel, če se vam zdijo te zadeve smiselne, če stisnete še, pa mogoče še kdo to vidi. Torej, vaši sprehodi, dokler pes ni vzgojen, naj ne bi bili vaše sproščanje. Vaši sprehodi naj ne bi bili iskanje drugih psov. Smo malo prej govorili o tem, zakaj ne. Vaši sprehodi naj ne bi bili vaše sedenje na klopci, ne? Vi z nevzgojenim psom bi, recimo, to jaz gledam, ne, zunaj, ljudje se vsedajo na klopco in pol se čudijo, ko pride drug pes mimo, da zdaj njihov pes laja na drugega psa, ali pa da skače, ali pa da vleče, ali pa da jaz ne vem, kaj dela vse. Dejmo, ne, kaj pa bi naj delo? Spal na klopci z vami. Pes cel dan spi, vas čaka, da greste vi ven, pa greste ven, čaka, kaj boste delali, nič ne delate, prije drug pes, vi na klopci po telefonu brskate, pa se sprašujete, zakaj vaš pes skače v drugega psa. Ne, mislim, tak je v praksi. Jaz vam pač lahko povem to, kar jaz vidim in vam povem, da to, kar doskrat, to, kar jaz vidim, meni sploh ni jasno, kaj ljudje točno razmišljajo.
Ne, to ni roža, ko jo postaviš nekam, pa zdaj ona tam je. Psi so nekak ne, vesela bitja, ki imajo rada akcijo. In zdaj, če vi posedate po klopcah, brskate po telefonu, se pogovarjate s prijatelji, vabite nek folk na sprehod, ko sploh nima veze z vašim sprehodom, ja potem se ne čuditi, pa ne mene spraševati, kaj je z vašim psom narobe, da se zaganja v druge pse, pravzaprav, da se z njimi ne razume. Dolg čas mu je. Dolg čas. To je to. In če nočete, da mu je dolg čas, ne, potem bi vam svetoval, da ugotovite, kaj so njegovi potenciali, kako se kvalitetno s psom ukvarjati. In to naredimo na čisto simple zadevo, mislim način. In sicer, če imamo pasemskega psa, sem že tudi kar precej krat povedal, greste na Google, aha, super, tukaj pišete, super, da je super, vaša šola, Mojca, hvala. Ja še sploh nimam psa, pa rada to poslušam. Alja, najlepša hvala, super. Dajte napisati, če vam je to smiselno, kaj govorim, ker zdaj govorim 50 minut, pa nisem niti enkrat pogledal, če je to smiselno, da ne ote zdaj, a sploh razumete, kaj hočem povedati. Carmen pravi smiselne zadeve in dejansko opomnijo, da je psom aktivno potreben preživljal čas. To je pač moje mišljenje zdaj. Vem, da niste vsi mojega mišljenja, ampak samo toliko mi napište, če se vam zdi to smiselno. Da pač, če vi sedite na klopci ali pa se pogovarjate s kolegom po telefonu, da pač je psu dolg čas. In tudi psu je dolg čas, če se sprehajate z mladičkom nezgojenim eno uro pa pol po gozdu. Kaj bi naj pes eno uro pa pol po gozdu počel? Vi morate poskrbeti za to, da zadovolite njegov nagon. Če vi ne zadovolite njegovega nagona, kaj mislite, kaj se bo zgodilo? Sam ga bo zadovolil. In kaj mislite, kako mladiček, recimo 5 mesecev star pes, v gozdu zadovoli svoj nagon? Instagram, ko je malo hitrejša povezava, tukaj smo direktni, kak zadovoli pes svoj nagon v gozdu? Par primerov. Kaj počne? Adi pravi, da je smiselno, da je isto z otroci. Simona pravi smiselno, smiselno. Aha, vidim, da je kar ene polminutni delej. Zdaj mi vsi pišete, da je smiselno. Me veseli, da je to smiselno. Super napotki. Kaj naredi pes? Kaj naredi pes? Ja, tukaj imamo, ne, voha kakce. Lahko koplje, ja. Kaj še lahko dela? Lovi živali imamo. Aha, Instagram lahko to ulovim. Lovi živali. Laurica. Nika pravi, da je meče palco. Ja, ja, mi je jasno, ja, tisti, ko nekaj s psi delate, ampak vprašanje je, kaj naredi mlad pes, ko mu je dolg čas v gozdu, ko nima nič od vas, ker vi se uro pa pol šetate in vas gleda in si misli, da se vam je pripeljalo, ne, ker on je prve 5 minut mislil, da bo nekaj z vami delal, pol je videl, da zgleda z vami ne bo nič. O, Matic, pozdravljen, pravi, da je smiselno. Markira vsakih par minut, ja, voha, točno to, lovik. Ok, vam je jasno, vidim, super vsebina, smiselno, ok. Mi se v gozdu skrivamo, ja, Natalija, to bi bilo smiselno, ja, delo iz nosa. Ja, zdaj, ne, po njegovi genetiki bo pes šel, ali bo nekaj vohal, zajca, srno, ali bo nekaj lovil, ali bo nekaj žrl, ali bo kopal, ali bo nekam laufal in to so vse neželena vedenja. In potem ljudje, ti, ko se neskončno sprehajajo, pa ko nič na sprehodu ne počnejo, mene kličejo, pa me sprašujejo, ali pa nas, alfakan, kličejo in nas sprašujejo, kaj je z mojim psom narobe, jaz grem z njim na sprehod in on vidi vsakega psa in on vidi vsako srno in on zavoha vsako sled. Pa jaz pravim, kaj pa delaš ti z njim na sprehodu? Kako to misliš, kaj delam? In, mislim, kaj delaš z njim? Ja, ne vem, dvakrat mu palco vržem, pomaga, pa to več ne zanima. In normalno, da ga to ne zanima. To je treba malo več od tega narediti. Ne? Treba se sistematično, strukturirano tega lotiti. In ni ker tak, da jaz rečem, da kupim eno žogco, pa je malo vržem, pa zdaj pes jo povoha, pa pride nazaj, pa rečem, ah, mojega psa ne zanima žogca, zgleda. Torej, to bo treba malo bolj pametno narediti. Tukaj imam par na svetu. Če je vaš pes pasemski pes, recimo imate zlatega prinašalca, greste na Google in napišete izvor pasme. Ne? Zdaj, jaz imam tukaj Google in bi lahko napisal zlati prinašalec, izvor pasme. Da vidimo. Zlati prinašalec, prvi zadetek je Wikipedia. Ok.
ne, lahko bi Wikipedijo, lahko pa grem pogledat, ne, na kako drugo stran. In bla, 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 ne, berete, kako je postal slaven, tukaj piše zgodovino. O nastanku Zlatega mešanca obstaja veliko mitov in legend, za razliko od drugih, bla, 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 ta samec je bla, bla. Namen njihovih prizadevanj je bil ustvariti popolnega prinašalca za lov na divje ptice. Ne? Pozor, berem za Zlatega prinašalca. Namen zreditlo je bil, da so ustvarili popolnega prinašalca za lov na divje ptice. Križali so ga, bla, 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 ne, in lahko beremo naprej, ja, bla, zlati prinašalci so še danes dobri plavalci, torej te ptiči, ne, so največkrat bili v vodi in zdaj so jih vzrejali, da so te ptiče iz vode prinašali. In zdaj, če si vi to preberete, samo zgodovino pasme, zdaj sem vam povedal en primer, kako to naredite, vam je jasno, da vaš pes rad uporablja svoj nos, da rad nekaj prinaša in da rad gre vodo. In pol vam je mogoče malo bolj logično, ne, kako bi se z njim najkvalitetno na sprehodu ukvarjali, da ne bo drugih psov gledal, pa da ne bote imeli problemu s srečevanjem. Ne, ker če psu preveč energije ostane, pa če mu je dolg čas, je to ena izmed tistih stvari, ki vam jaz pač povem, da vodijo k temu, da so tečni, nezadovoljni in zafrustrirani in to dajo ponavadi pri drugih psih ven. Tak da, ne, preberete zgodovino pasme. Če imate pa mešančka, pa ne morete mešanček napisati v Google, ampak greste si narediti eno razpredelnico, to vsem našim strankam jaz svetujem in tudi našim tečajnikom in naredite tabelo problemov. Greste na 5 sprehodov in vedno, ko prijete sprehoda, napišete, katere težave ste opazili. Pes je ful lajal, pes je ful vlekel, pes je ful top, ful ne. In imamo, kaj dela narobe in iz tega, kaj je delal narobe, potem potegnemo v njegove talente. Torej, pes, ki ful lajal vleče, se mogoče usmerim v neke vlečne športe. Pa to ne pomeni, da jaz enkrat na mesec grem v neki tečaj in zdaj tam laufam za 5 minut. To pomeni, jaz ga probam takega psa vsaj 3-krat, če ne 5-krat na teden dati na oprtnico in recimo me vleče lahko v hrib, lahko me vleče pri hoji, lahko me kar rad vleče, ne? To je treba zadovoljiti. In s takim psom, ki rad vleče in zdaj ima možnost vleči in se z njim ne kregam, verjemte mi, da bo precej manjša verjetnost, da je tečen pri srečevanju z drugimi psi. Zakaj vam to govorim? Zato, ker je to direktno povezano z tem, s to današnjo temo. 181 vas je v živo. In zdaj ne vem, koliko izmed vas že to ve, ampak moram pač podariti, ne, vse to, kar jaz delam doma z svojim psom, vzgoja, socializacija, in vse to, kar delam na sprehodu, direktno ali indirektno vpliva na to, kako zgleda potem srečevanje z drugimi psi. In če je pes poln energije, poln frustracij, nezadovoljen, tečen, kaj mislite, kaj se je zgodilo, ko drug pes mimo prišel? In 50% teh problemov bi lahko že rešili samo, če bi ljudje se bolj aktivno znali in pravilno ukvarjati s svojimi psi. Tak vam pač povem po pravici, kar tak pač je. In če ste vi tisti, ki ste do zdaj premalo nad tem naredili, začnite razmišljati to smer, da če recimo ne veste, odkot vaš pes izvira, pa nimate pojma, ker je mešanček, pa ne ste ga posvojili, bla, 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 zapišite si njegove probleme in iz njegovih problemov začnite razmišljati o njegovem potencialu. Vsi njegovi potenciali, ne, vse, kar potencialno dela narobe na sprehodu, bi lahko izkoristili za skupne dejavnosti. In če imate kako pasmo, ki pa za nič ni, ne, če boste mi zdaj tukaj pasme pisali in tak naprej, ne, vsak pes veseljem voha. Ne vem, če ste to opazili, ampak psi ekstremno radi uporabljajo svoj nos, zaradi tega, ker imajo dobro to čutilo razvito. In vsak lahko kak man trailing proba ali pa delo z nosom. Delo z nosom čisto simple pomeni skrivanje žoge, skrivanje hrane, skrivanje človeka na sprehodu. Gresta dva na sprehod, en psa drži, en se mu skrije. Kaj mislite, da moj pes, ne, žal Falko ta več ni, ampak moj pes Falko ali moj prejšnji pes Lan, da sta ona dva, zakaj sta bila lepo vzgojena in socializirana? Predvsem zato, ker sta imela dovolj zaposlitev in ker nista imela časa se ukvarjati z drugimi psi. Falko tu je bilo gladko malo vseeno, imate tisoče in tisoče vsebin, pa ne zato, ker je bil tak pes, ampak zaradi tega, ker od prvega dneva naprej sem jaz iskal njegov potencial. Če bi jaz od prvega dneva naprej, recimo 2 meseca, 3 mesece, pol leta, hodil v igralne urice, bi njegov potencial se pretvoril v to, da bi pač on skakal po psih. In ko je on prve 2 meseca bil pri meni, on je vsakega psa opazal. Na vsakega psa je hotel skočiti, na ene psa je tudi trenčal. Kombinacija vzgoje, socializacije in predvsem dobrih zaposlitev na sprehodih
je poskrbela za to, da čez nekaj časa so za njega drugi psi bili ravno vse eno. Imam tudi nekaj posnetkov, lahko jih šeram, če mi boste napisali, ko Falko gleda mene, hodi in gre kar čez psa, ne, kar pohodi ga. In tudi doskrat na oddaji Pozor, priden pes, ne, ki smo jo snemali na Pop TV, sem imel doskrat psa zraven, ali je bil Lan zraven, ali je bil Falko, zakaj? Glih zato, ker so bili psi, ki so imeli probleme z drugimi psi, to je tema, o kateri se pač danes primarno pogovarjamo in jaz sem pač mojega psa zraven pripeljal za tega, ker sta bila glede tega pač usposobljena in dovolj zgojena, da sta bila, da sta dobro vplivala na družbo drugih, ne na družbo, na vedenje drugih psov, ne. Izhajalo pa je to predvsem iz tega, da nista bila zdolgočašena na sprehodu in da vrejo bilo zadovoljitev njunih nagonov. Okay? Zdaj pa kako to pravilno narediti? Najprej je treba zaposlitev odkrit, talent odkrit, pretvoriti v zaposlitev in to se naredi doma v neutralnem okolju brez motenj. Recimo, jaz pogruntam, da je pes ful rad išče in pogruntam, da bom skrival njegovo žogo. Začnem z skrivanjem žoge doma. Zakaj? Ker tukaj ni moten in če jaz grem z žogo, seveda ven na travnik, bo psa motla ta naravna, ne, naravne vonjave, krtov, srn, drugih psov in tak naprej. In to je bolj logično za psa, da počne, kot pa da išče neko umetno žogo. In zaradi tega bom neuspešen. Zato si prosim tukaj zapomnite, ko začnete z neko aktivnostjo in dejavnostjo, vedno začnete v neutralnem okolju brez motenj. Ne na tečaju, ne v gozdu. In jaz, če se le da, ne z mladičkom, recimo jaz bi šel v kopalnico, zaprl bi vrata, ima par kvadratov in bi igro, iskanje, ali vleko zaradi mene, bi začel v kopalnici. Vse se to smešno sliši. Tudi socializacija se začne v kopalnici, ne zunaj na sprehodu. Ok. Bom potem šel na vsa vaša vprašanja. Imamo pa zdaj tukaj zdaj pa še odpravljanje težav. Ne? Boštjan Bokan pravi, da ima pes težavo zaradi tega, ker pes noče več jesti iz skodelce. Boštjan, ti, jaz mislim, da nimaš težave v tem, da pes noče jesti skodelce. Pač ne mu dati z roke en dan ali pa dva bo skodelce z veseljem jedo. Pes ima s tem težavo, ker povezuje delo in zabavo s tem, da je z roke. In pač mu je treba na druge načine to predstaviti, ne? Kaj še vse obstaja poleg tega, ker seveda hranjenje z roke je orodje, ki ga mi uporabljamo, niti slučajno ni cilj. Ni cilj, da hranim psa celo življenje z roke, pa skačem s torbico okoli po Mariboru ali pa po Ljubljani ali pa po Izoli ali pa kjerkoli mi smo. Cilj je, da pes uživa v učnem procesu, pravzaprav cilj je, da pes uživa v tem, da dela to, kar si mi želimo. Hodi na povodcu, pride na odpoklic in tak naprej. In hranjenje z roke je striktno tehnika, ki jo uporabljamo, da prijemo do cilja. Ne cilj sam po sebi. Ok, super, Jasna pravi, da je prebrala za pasma Labrador, se bo to moj bodoči pes, super, me veseli. Ok, jaz bom zelo na hitro šel potem tudi čez vaše komentarje, stisnite share, če vam je to všeč, da bom videl, da hočete, da to še kdaj naredim, to je moja dnevna soba, nedeljo ste pri meni, če hočete, da to še večkrat brez gostov tudi naredim, ker po večini so pač tukaj gosti, naslednji teden bo Neca tukaj govorila o zelo zanimivi temi. Tudi lahko večkrat naredim, pač share, stisnite, pa vam te share malo preštev, zaenkrat jih je 40. Ok, zdaj pa gremo na reševanje težav in potem na te vaše, ta vaša vprašanja. Bom, ja, Falko težav več ni. Lahko pa pogledate, če mene vprašate, sem v zadnjih 10 letih z njim posnel vsaj 500, če ne 1000 video vsebin in vse to, kar govorim, nekako lahko tudi v praksi preverite. Ne? Torej, odpravljanje težav. Zakaj psi imajo težave v srečevanju z drugimi psi? Tisti, ki ste napisali v dogodek od spodaj vaša vprašanja in vaše pomisleke, se bom zdaj na vas koncentriral, bilo je mislim, da 11 vprašanj. Prva varianta, zakaj se psi, zakaj psi čudno odreagirajo na druge pse, prva možnost je slaba izkušnja. Torej, največkrat gre za strah in ko gre za ta strah in neželjeno vedenje iz strahu, se doskrat zgodi, jaz temu rečem, ta šov, ne, ki ga ima pes. Torej, pes, ki je imel slabo izkušnjo, želi preprečiti, da se slaba izkušnja ponovi. Zaradi tega se proba pri tem zaščititi. Zaščititi se na način, da se obnaša nevarno. Ne? Ali renči, ali laja, ali vleče. To so vse znaki, ki potem vam tudi sporočajo, in doskrat so seveda psi tudi pri tem najbolj uspešni, da se hoče zavarovati pri tem, da bi vdrl spet nepovabljen pes v njegov osebni prostor. Ne? In to zdaj ne pomeni, da je vaš pes agresiven,
agresivno se obnaša. Zakaj se agresivno obnaša? Največkrat je zadaj strah. In če imamo ta problem, je prva stvar, ki moramo razmisliti, kam bomo šli na sprehod. Najprej treba psa resetirati, iti na sprehod nekam, kjer se pes dobro počuti in kjer ni dost psov. Zaradi tega, če ste v mestu doma, ga je treba v avto dati, ga nekam odpeljati, da se najprej resetirajo možgani, da ne prije več do neželjenih vedenj in slabih izkušenj. Potem potrebuje pozitivne izkušnje. Pogovarjali smo se o tem, če že ima izkušnje, zberete samozavestne, vzgojene, stabilne pse ali pa ste v nekem tečaju, kjer so na razdalji. In treba je psa razumeti. Ne morete vi, ne, samo z glavo skozi tišati, ja, jaz hočem, da se moj pes razume z drugimi psi. Ja, jaz to hočem. V redu, ti to hočeš. Ampak če pes ima slabo izkušnjo, to bi približno tak, kot če vas oropajo in potem jaz naslednji dan pridem, ne, in zdaj je vas strah. In, jaz, ne, in kaj vi naredite, ko vas oropajo in vas je strah? Alarm si nastavite, psa mogoče kupite, ne vem, spite slabo. In zdaj jaz prijem pa pravim, vas so sicer oropali, ampak v Sloveniji je ful mala verjetnost, da vas bojo dvakrat oropali. Ne rabi vas več biti strah. In zdaj, ker sem vam jaz to povedal, vas več ni strah. To ne laufa tak. Ne? Strah je zelo globoko zakoreninjeno čustvo, ki ga ne moreš s tem, da ti nekdo nekaj reče, potlačiti do te mere, da ga več ni. In enako je pri psih. Ne morete vi vašemu psu enostavno vi si želeti, da ga več ni strah in pol ga več ni strah. Morate na tem delati. Ne? In zato je potreben čas. In slabe izkušnje se uravnovesijo z dobrimi izkušnjami. In zdaj, če je imel par slabih izkušenj, rabi tudi vsaj par dobrih izkušenj. Dobrih izkušenj v smislu socializiranimi, samozavestnimi, psi, ki ne silijo v njegov osebni prostor. Upam, da je to logično. Ne? Potem imamo naprej zadeva, ki je se tam pojavila v vprašanjih, samci in hormoni. Dost psov ima probleme z drugimi psi, ker enostavno imajo preveč, rečemo temu, nagona, ovohavajo, iščejo, vohajo, se slinijo in pri takih psih je seveda smiselna kastracija do te mere, da boste sploh lahko začeli z normalnim treningom. Imamo pse, ki dejansko imajo toliko nagona, da ne morejo normalno na sprehod in pri takem psu dejansko jaz rekel, da trpijo, ne, ker ves čas so v tej svoji sliki noter, ki je zdaj kak pescav, ki je kjera psica, kjera se goni, kjera se ne goni. In to je lahko v tem tudi problem pri srečevanju z drugimi samci, ker mu hormoni nagajajo. Zato jaz mislim, da če imate psa, ko ima to težavo, seveda to težavo ne boste odpravili v celoti za kastracijo, ampak na njo boste pa lahko vplivali do te mere, da boste sploh začeli s treningom. In če se odločate pri takem psu kastracija ali ne, je moj odgovor čist simpel. Ja. Kastrirate takega psa, ne? Seveda, če si želite vzrejo, pa če vaš to vzreditelj ne dovoli, pa blablabla, vredo. Ampak ne se pol čuditi, da imate tam težave, če niti osnov ne morate zrihtati. Pri enih psih pa recimo to sploh ni problem. Pri Falkotu, ne, ko smo prej o Falkotu govorili, nikoli ga niso zanimali psice. Nikoli. Markiral skoraj nikoli. Mogoče sem ga parkrat v življenju videl markirati. On se je polulo ko punčka, pač njegova genetika je bila taka, da ni imel s tem težav. Ne? Zato tudi, ga jaz nisem vrat na nos kastriral, ampak sem ga kastriral šele takrat, ko smo se začeli z njegovo epilepsijo ukvarjati do te mere, da smo poskušali rešiti tudi na ta način. Ok, torej samci, hormoni, kastracija je ena izmed opcij. Ne? Moj noče hrane. Doskrat je vprašanje, ja, ampak moj noče hrane. Jaz srečam drugega psa in hočem zamotiti z hrano. S hrane morate vi psa zamotiti. Več faktorje tukaj. Prvič, manjka dobra predpriprava psa na učni proces, drugič, dela se to postopno. Dva postopka mi uporabljamo, ki se imenujeta obratno pogojevanje pa desenzibilizacija. Z drugimi besedami, obratno pogojevanje pomeni, vi boste hranili psa ob prisotnosti drugega psa, na taki razdalji, kjer še vedno hrano sprejema, če je to 100 metrov, 100 metrov in bomo to razdaljo postopno nižali. In pri psu ne, bi naj pozitivna čustva prisotnost drugega psa zbujala in to z obratnim pogojevanjem lahko super naredimo. Napak je tu tok napak, da koliko časa naj bi trebalo, da psa zgojimo. Odvisno, kak se tega lotimo. Če se sami lotimo, pa nijemo izkušenj, bo trajalo nekaj let, drugače pa bo trajalo med 6 mesecev in enim letom, odvisno se pravim od pasme, od koliko imate časa, koliko ste spretni.
Ok, torej govorimo o tem, da moj pes noče hrane. Smo rekli obratno pogajanje, desenzibilizacija, postopno približevanje in dobra predpriprava psa na učni proces. Potem reaktivnost. Ne? Dost psov, ki je zelo senzibilnih na okolico, kot so recimo border collie, razni ovčari, belgijski ovčari, so reaktivni. Reaktivni so lahko tudi zato, ker so, rečemo temu, hipersenzibilni, ker vidijo več, kot vidimo mi. Take pse je fajn, dokler niso vzgojeni, dokler niso socializirani, voziti v okolja, kjer se ne dogaja preveč, se z njim ukvarja do te mere, da pogruntamo, kaj je dejansko njegov talent, kaj je njegov, kak bi rekel, njegovo poslanstvo, ki je njegov nagon in potem, ko on to obsesijo, recimo lahko je to žoga, lahko je to konk, lahko je to iskanje, doskrat je to kaka žoga, nekaj, kar leti, nekaj, kar skače, potem s pomočjo teh orodij, ko že ima neko obsesijo, začnemo postopno delati tudi na drugih psih. Torej ne kontra, najprej neutralno okolje, razvijanje talentov, najdemo neko obsesijo, jo izgradimo in potem začnemo reševati situacijo z drugimi psi. Ne kontra, ne? Potem je ena gospa spraševala dvigovanje psa. Jaz vam ne svetujem, da psa dvigujete. Vi morate zdaj tako vedeti. Vsak pes, ki ga vi srečate na sprehodu, ni kar potencialno nevaren za vašega psa. Jaz vem, da se vi bojite za svoje pse, pa mi je to čisto jasno, ampak vsak pes, ki pride vašega psa povohat, ni kjih zdaj na misiji, da vašega psa uniči pa napade, pa ne vem kaj. Tako da, če boste vsakič psa dvigovali, ko prije drug pes, je seveda odziv vašega psa pogojen s tem, da je vsakič, ko prije pes, on v pripravljenosti, nekaj narobe. Ne tega početi. Če vas je strah na sprehodu, potem enostavno sprehajajte psa v okolik z manj psov zaenkrat ali pa delajte obratno pogojevanje in desenzibilizacijo z psi, ki jih poznate, samozavestnimi, vzgojenimi, starejšimi psi, ki so umirjeni. Ne? Ampak psa jaz ne bi dvigoval. Moj pes bi se rad igral z drugimi psi. Ne? Na vsak način bi rad spoznal drugega psa. To smo že prej govorili, zakaj do tega pride. Če še vedno hodite in se vaši psi igrajo en z drugim, tak naprej dajte to na minimum, boste praktično v roku par tednov ugotovili neverjetno napredek. Torej, če vaš pes na vsak način hoče spoznati drugega psa, zdaj samo trenutek, da jaz to dam na tiho. Če na vsak način hoče spoznati drugega psa, boste prvič mu to željo lahko omogočili takrat, ko boste imeli možnost, da bo zraven samozavesten, zgojen, socializiran pes in da zmanjšate nekontrolirano igro z drugimi psi na sprehodih in da uvedete namesto te nekontrolirane igre z drugimi psi neko dejavnost, ki bo za vašega psa rečemo tok fajn, da jo bo postopno zamenjal za to željo po igri z drugimi psi. Ne? Torej ne moramo mi samo igre stran vzeti pa reči, ja, zdaj pa nijaš igre z drugimi psi in potem mu nič dati. Ne, to so potem tisti ljudje, ko sem prej govoril, ko njihovi psi sploh ne vejo, kaj bi naj na sprehodu počeli. Če vzamemo igro z drugimi psi v stran, kar vam svetujem pri takih psih, ki noro vlečejo k drugem psu, kar bi ga radi spoznali, potem mu morate najti neko drugo zaposlitev, v kateri se bo do te mere našel, da bo dobesedno njegov fetiš to postal, recimo kaka žoga, kak frisbee, kak šport, da bo na ta način ta luknja zapolnjena, ki je mogoče imel prej pri igri z drugimi psi, ne, ker eni so čisto nadušeni, kar se tega tiče. Pa smo prej, jaz mislim, da dovoljno o tem govorili. Skakanje po drugih ljudeh je bil tudi, ne, sicer ni zdaj direktno povezano srečevanje z drugimi psi, ampak srečevanje drugih ljudi, tu vam svetujem, da začnete z učenjem nadomestnih vedenj, torej da psa naučite, kaj naredi. Ali ni point igralnih uric kontrolirano okolje za razliko od pasjih parkov? Po pasje, zdaj čist vrejo ne vidim, ker sem že toliko star, da imam vid toliko poslabšan, da bi mogel špegle imeti, ampak jaz ne vem, kaj je point igralnih uric, to morate vprašati tiste, ki jih organizirajo, ampak tiste igralne urice, ki sem jaz videl, ne, zgledajo tak, da je to v kontroliranem okolju, psi so na dolgem povodcu in potem en po drugem skačejo. Ne? In potem navodila so ta, ko boš ti videl, da se pes ne počuti več v redu ali kakorkoli, boš psa odpoklical od igre z drugim psom in boš s tem tudi treniral odpoklic, če pa ne gre, boš pa vzal povodec. In zdaj, prvi problem, ki je tukaj, ljudje, ki imajo mladička, nimajo pojma o pasji govorici, kako bo zdaj človek to videl. Lahko to na tečaju inštruktor vidi, ti, ko to doma delaš, ne vidiš. Torej, nesmisel. Drugo, ko še psa poklical, pes najverjetne ne bo prišel. Ne? Zakaj? Ja, zaradi tega, ker igra z drugimi psi
mladičku precej bolj pomembna kot hrana, ki jo imam, ali pa žoga, ali karkoli, če nisem že fejst na tem delu. In tretjič, kar sem pač jaz videl v praksi, govorim, je, ne, da ko potem ne pridejo, vzamejo dolg štrik, pa ga začejo vleči, taca se okoli navije, potem mu taco zvije in zdaj ima pes bolečino asocira lahko potem z prisotnostjo drugega psa in jaz sem stotine psov v Sloveniji imel kot na individualni prevzgoji glih zaradi tega, ker so povezali neko slabo izkušnjo v igri s tem, da s prisotnostjo drugega psa, torej bolečino ali pa neko neželeno bi rekel, čustveno, ali se je vstrašil, ali ga nekaj zabolelo, je zdaj on, aha, kaj je tu okoli mene, ko je mene zdaj tako zabolelo? Drug pes. In iz teh pointa igralnih uric potem prijemo do tega, da ja, point je super, ja, v teoriji, v praksi je pa to totalna katastrofa. In jaz vam to ne svetujem, da delate, tako da upam, da sem to na Instagramu zdaj dovolj razložen. Ne rečem pa, če nekdo hodi na igralne ulice, da ne bo uspešen z igralnimi uricami. Jaz za svojega psa vam lahko povem, da tega nikoli ne bi počel. Zakaj? Ker vem, koliko škode lahko naredim in ker mi je jasno, kaj druga bi lahko z njim počel. Za nekoga, ko pa nima pojma, kaj bi svojim psom počel, je pa to dobra alternativa. Ne? Pač tja ga pelje in to je to. Ok, skakanje po drugih ljudeh smo rekli učenje nadomestnega vedenja, bom zdaj šel takoj na vaša vprašanja pa na vaše komentarje, samo da zaključim tukaj. Potem kaj narediti ljudmi, ko spuščajo svoje pse pa se derajo, moj ne bo nič naredil, rečete, da je vaš pes bolan, da ima neko nalezljivo bolezen, prestrašite jih, da ima garje in bojo zelo lepo začeli pse vezati, ne? Ker poznamo vsi te ljudi, ko pse spuščajo pa se potem čudijo, da kaj za tebi ni všeč, da je moj pes spuščen, ne? Se pa moj ne bo nič naredil. Vsi smo jih že srečali in videli, tako da najboljše, da si kar nekaj zmislite. Potem pa imamo še eno deveto zadevo, tukaj moj ne mara, da drugi psi pristopajo k njemu. Zelo dobro se morate naučiti brat pasjo govorico. Nekaj člankov imate na našem blogu na to temo, kaj signalizira, da se pes ne počuti v redu. Če bi to boljše ljudje brali, bi videli, da mogoče enim psom prihod drugega psa predstavlja stres. Že kot mladičku. Brez nekega dodatnega dela, ne? In če bi to upoštevali, seveda treba to upoštevati, ker pes kaže, da mu nekaj ni všeč. Ampak, ker mi na silo želimo nekaj srečanja, igralne urice, igro in tak naprej, potem seveda pes pogrunta. Ok, zdaj moj ta tu klaun, ki me zune šeta, zgleda za to ne bo poskrbel in začne potem sam skrbeti za to in začne skakati druge pse, začne renčati, začne biti nervozni in tak naprej in se nauči, da to pa se splača. Ne? Zato vam jaz tukaj svetujem. Treba je spoštovati pasjo telesno govorico, treba se najprej naučiti, kaj pomeni, da se pes oblizuje, kaj pomeni, da pes gleda v stran, kaj pomeni, da ima pes rep gor, ima rep dol, ima ušesa gor, ima ušesa dol, je naježen in bla, bla, bla. Potem je seveda treba delati na tem, kar smo se pogovarjali z vzgojenimi samozavestnimi psi in treba je temu tudi dati čas. Ampak kar hočem tukaj povedati je, da ko vi vidite, da vaš pes ne mara, da mu vstopajo drugi psi v njegov osebni prostor, morate to spoštovati. Kljub temu, da je to kontra temu, kar ste si vi želeli. Vi ste si želeli, da bo pes vse sprejel, da se bo vsemi igral, da se vsemi dobro razumel, pa hkrati, da bo jih ignoriral. To je itak nemogoče, ampak ne, a me razumete, mi si želimo eno, realnost je pa druga. In ker si mi toliko nekaj želimo, potem seveda se zgodi, da ga silimo v določene situacije, preskakujemo učne korake in delamo, rečemo, negativne izkušnje za psa. In iz tega potem prihaja to, da se seveda psi ne počutijo dobro v družbi drugih psov. Tako da to sem si zdaj napisal, zdaj da danes ne bomo predolgi, vidim, da uro pa 16 je že trajalo. Napište mi, a je bilo to koristno, če recimo vzamemo naslednjič eno tako temo, ko vem, da bi recimo bila koristna, pa jo obdelamo tak v dobri uri, ali ste dobili dovolj informacij, da sploh veste, o čem govorimo, da potem lahko na to pa še kak praktičen video naredimo. Ne? Sicer zdaj ne z mojim psom, ker ga žal več ni falko, tam pa recimo vzamemo hila odeve ali pa vzamemo kaj ga psa od naših inštruktorjev in to posnamemo v praksi. Obratno pogojevanje, desenzibilizacija, kaj pomeni družba socializiranih vzgojenih psov, telesna govorica psa in tak naprej. Ne? Če bi recimo bilo to danes vam do ene mere jasno. Dajte mi prosim v komentar napisati, če je bilo koristno pa jasno. Zelo bom vesel, če tudi share stisnete. Ja, vidim, da je Facebook nekaj deleja. Tukaj lahko pogledamo na naš Instagram. Super. Simona pravi, da je super. Kle
Men, Klemen, Klemenca, pravi, da super. Koliko časa je normalno, da pes spi čez dan? Večino, odvisno koliko je star. Zelo koristno, prosim za temo, kako se naučimo igrati s psom. Aha, super, če imate kake tudi napotke, aha, tukaj vidim, da tudi pišete že na Facebooku, zelo poučno. Nataša, Manuela, Daša, Carmen, zelo koristno, Alenka, zelo koristno. Tu na Facebooku vidim samo 4 vaša najnovejša sporočila, jih je pa vidim, da 293. Zelo koristno. Super. Zelo koristno, se vsak dan srečujemo različne. Okay. Super, Joži pravi super. Zelo koristno, Barbara, fajn, me veseli. Pa upam, da zdaj ne pišete samo zato, ker sem vam rekel, da nekaj napišete. Paola pravi, hvala Jure, prosim, z največjim veseljem, če lahko kaj pomagam. Ne, danes je pač bilo malo več teorije, ampak glih tok, da mogoče razumete, kako mi razmišljamo, ne, kako smo mi razmišljali, ko smo naš sistem postavljali, zakaj določene stvari zagovarjamo, določenih ne zagovarjamo, kako je treba gledati na stvar iz naše perspektive, pa kdaj je treba pogledati na stvar iz pasje perspektive. Jasna pravi, super, zelo koristno. Petra, superca, zdaj bom jaz videl, če lahko jaz to nekako pridem do vaših vprašanj. Preveč dolgi več nemo, ker drugače boste itak vsi še šli spat. Tak mi je neverjetno, se vam moram zahvaliti, da vas je 180 spremljalo v živo to danes. To je nepredstavljivo mi je, da se vam ljubim 180 ljudem mene poslušati zdaj. Fino, Vilma pravi, je bilo zelo koristno in hvala za nasvete pri zgoji moje 7-mesečne Nemke. Prosim, z veseljem. Zelo koristno, zelo koristno, super. Fino, ok. Po pa par zaključnih besed, jaz bom definitivno hvala Instagram. Dajte še na Instagram napisati, da vem, koliko vas je zdaj 17 trenutno. Seveda na Instagramu nas precej manj ljudi spremlja, ampak sem rekel, sem tak tudi vklopil in če bilo tukaj vam fajn, tudi mi dajte napisati. Boštjan pravi, da je probo in 6 dni nič jedo. Boštjan, z veseljem jutri, popovdne me prosim pokliči, pa sem vam pogovorila. Bom z veseljem pomagal. Mojo cifro verjetno imaš, če si bil na našem tečaju. Vsi naši tečajniki imate vedno neposredno prioriteto pri reševanju. Če, ne, ker zdaj to, da ste naši tečajniki, ne pomeni, da ne boste imeli nikoli težav v življenju s svojim psom. To samo pomeni, da morate imeti dovolj znanja, da rešite svoje probleme sami. Na tem pa jaz trajam. Ampak seveda naši tečajniki tudi pomeni, da ste šli čez naše skupinske tečaje, ne da ste v prvem tečaju malo bili pa pol nehali hoditi, pa ste naši tečajniki. Ne? Jaz za mojega tečajnika bi gledal nekoga, ko je tretjo stopnjo naredil pa AVP izpit in seveda tisti, sem popolnoma prepričan, da nimate dobenih težav s svojimi psi. Tisti, ki pa ste prej mogoče bili v kakem tečaju, ki je drugije, ne, pa imate težave, pa ste zdaj pri nas ali pa ste pri nas komaj v prvi stopni in tak naprej, ste na moji totalni prioritetni lestvici. Torej, če imate kakršnokoli težavo, lahko kadarkoli pokličete vašega inštruktorja in seveda, če bo težava zelo kompleksna, bo tudi mene obvestil in bomo na vezi. Tako da mislim, da je Tomaš ali ne vem, da sem pozabil ime, ker jutri me pokliči, Bokan, nekaj takega. Klemen pravi, zelo dobro, odlično, število deležnic z tem se bo morda več ljudi zavestilo. Ja, se zato pa pravim, da dajte share še stisniti, ne, stisnite deli, da mogoče še kdo od vaših prijateljev, ko nas ne pozna, zato zve, pa nam pomagate, da širimo naša sporočila naprej, da ljudje zvejo za nas in pomagate prijatelju, da bo dejansko ta zadeva mu lažje razumljiva. Upam, da ste si naredili kaj zapiskal. Jaz sem si 4 strani naredil, letel sem čez njih, koliko sem ne lahko. Tako da bom vesel, če ste si čim več zapomnili. Lepo se mejte. Inštruktorji so zelo odzivni. Sproti pošiljam posnetke in dobim komentar. Super, me veseli. Pridemo na dom, ja, Petra, tudi individualno, ampak smo tako zasedeni, da imamo s tem kar veliko težavo, tako da je včasih čakalna doba kar precej velika. Tako da se upravičujem, lahko je mesec, lahko je tudi v Ljubljani, recimo, lahko tudi več kot mesec dni, razen če kak kritičen primer. Ne. Najdete nas pa itak povsod, zdaj reklamo, ne rabim delati,
toliko vas je bilo tukaj, bili ste, za tisti, ko pa nas še ne poznajo, ne spremljajo, najdete nas na Instagramu, na YouTubeu se zelo trudimo, tudi tukaj na Facebooku, našo spletno stran malo prebrskajte, pa tudi mi dajte kak feedback, če vam je všeč, zdaj, ko smo jo novo naredili, tak da. Uživajte, Instagram, se vidimo, hvala, da ste bili z mano, sploh ne znam to ugasniti, ki zdaj to ugasne. And now. To je to, lep večer vam želim, pa bom prebral naknadno vse vaše komentarje pred spanjem, koliko mi uspe, drugače pa jutri zjutraj. Lepo bodite, se kmalo slišimo.